Še pred dobrim mesecem dni, slabim mesecem dni, sem letel po bradlji. To je bil preporod. Zadnjo leto in pol, odkar mi hrbet nekako dovoli vrhunske gimnastike, sem napredoval konstantno in pred mesecem dni sem letel. Moj trener Edi ni mogel verjeti, je rekel, ponovno gremo na kolajno, po kolajno na svetovno prvenstvo in fantom ni bilo nič jasno. Ne? Do enega treninga v sredo, ko sem šel v Božanske toče, pa sem vedel, opa, spet je nekaj narobe, sem lepo počasi šel domov in zjutraj nisem več uspel se obleči korektno. No, potem pa sem seveda še zadnje tedne probaval, mogoče bo pa še, pa sem videl, da so bolečine prehude in da je to.